aktivnosti zunaj. In prav s tem namenom so v študentske organizacije Univerze v Mariborom že zelo aktivni, ker zadeva projekta Aktivna študentska pomlad. Tako se je pa imenovali, no več pa nam bo o, tej, o tem projektu zaupal Jure Verdnik, vodja projekta naša. Zdravo. Um, torej, aktivna študentska pomlad letos je že drugo leto zapored, lani ste začeli uhum. z njo, ki je verjetno na nizli zelo dobre, obetavne rezultate, tu tudi nadaljujete tako letos. Ja, ja. Uh, tudi letos smo se odločili za študen, aktivno študentsko pomlad, uh, predvsem zaradi visokega obiska prejšnjo leto, uh, pa tudi zaradi tega. Da čim bolj študentom približamo zdrav način življenja in druženja in šport in zdravo prehrano. A, tako nekako zajamete, ne? ko smo že omenili zdrav življenski slog. Tako, ja. a, verjetno je vse več študentov, a, ki se tega zaveda in ki uhum. že se pravi, tudi v študentski dobi. Čeprav vemo, da ni ravno časa, da so predavanja in seminari in prakse in tako dalje, pozno tudi v večer, ampak vendarle je najti tiste pol ure časa in nekaj narediti zase in za svoje telo in na koncu, koncu tudi za možgane, je zelo pomembno. Tako ja, tako. A, predvsem a, se mi zdi, da Res tako, kot ste rekli, so začeli tudi študenti malce drugače gledati na, na svoje telo, predvsem zaradi člankov na televiziji, mm -hmm. kako škodljivo je lahko nezdrava prehrana, ne gibanje za svoje telo. Mm -hmm. Torej, in na letošnje, oziroma že kar. Plujete, že, prvi, ta, že prvi dogodek je nočni pohod na Kalvarju, uh -huh. kjer se bomo zbrali pred Štukom in se odpravili do Štenka, tako imenovani Štenka, uh -huh. kjer bomo upravili uspon na Kalvarju. Malo je oh. drugačno, malce drugačno pohod, saj je nočni. Za malce več feelinga. Um, za drugačnost bodo, bodo poskrbljili tudi za bakle. Za torej zbaklami, uh -huh, ja, da, da bo. se boste svetili. Uh, Ampak ja, hodilo že ta ponedeljek, torej da. 15. Da. Uh, kdaj boste začeli, kako je z zbiranjem, kako je z prijavami? Uh, začelo se ob 7. uri, uh, zbirati se bomo začeli pred štukom, uh, ker se bomo skupaj odpravili skupinsko do znožja, uh, na to pa nadaljevali z sponom na vrh štink. Kako je bilo lani? Ja, lani je bil zelo dober obisk, oziroma zelo dober odziv. Uh, dobili smo tudi razne pohvale. Uh, večinoma študenti to je že bilo na Kalvariji, ampak je le nek specifični občutek, uh, ko se snesi v sami temi z uh, lučkami, torej, je nekaj drugačnega. Tako da im je bilo kar všeč. Uh, nadaljujete pa v tem nizu, od tam se še do maja. Kaj se nas torej še čaka v okviru projekta? Na uh, začetku maja nas čakata kar dva projekta, oziroma dva dogodka. Prvi bo zdrav malo, uh, se bo delila pred štukom, ozaveščali uh, pa bomo o pomembnosti samega obroka, torej zajtrka uh, ter zdrave, zdrave prehrane. Uh, kar naslednji dan uh, bomo imeli pohod na pohorje. To je. Uh, to pa je 8. maja. Uh -huh. uh, umenila sva zdravljeno malica, oziroma zdrav uh -huh. zajtrk, verjetno tudi tradicionalni slovenski. Ja. Ja, gre za ozaveščenje, da, kako pomemben uh, del prehrane uh, v dnevu je. Uh -huh. Pa vendar, kaj boste letos ponudili, kaj ste ponudili lani. Uh, ponudili smo predvsem kakšne podzrtne škripecave, kakšne uh, vegi sandviče sadje, smutnje, tako da mislim, da bo kar še šlo tudi letos. To je brezplačno, da ja. deli se vsem, jimajo dočakom, tako da dobrodošli. Uh -huh. Kaj pa potem naslednji dan? Naslednji dan pa pa imamo samo še eno osebo, ki je zelo zauzeten pohod. Naslednji dan imamo pohodne pohode. Zberemo se pred štukom, kjer se odpravimo do avtobusne in se odpeljemo vse do znožja pohoda. Tako da tam, tam se vspnemo na vrh pohora, da vidimo pričudovit Maribor. Uh, za, vsakega, za vsakega pa bo poskrbljena tudi nagrada. Uh, tisti, ki bo dosegel vrh, bo se, imel tudi adrenalinsko vožnjo s stankami v dolinu. Super, zanimivo. <laughs> So potrebne kakšne prijave, in Pravo prijave, prijave bodo potekale na spletu in sicer do zapolnjene kapacitete, avtobusa, drugače pa je to to. to, to. Kakšnih posebnih vstopnic? Tega ne bo. Vse, vsi dogodki so brezplačni, brez nevrosto dnevni. Ja. Kaj pričakujete letos? A, letos pričakujemo, predvsem še večji obisk kot lani. Če praviš, da je tudi lani bil zelo zadovoljen, oziroma da je zelo dober. Tako da upam, da se še še. je ponovil, ali pa še izboljšal. Kaj ti je glavno sporočilo, ki ste ga želeli, da bi to prenesli v vse študente in študentke? Glavno sporočilo je predvsem to, da se lahko zabavamo tudi na drugačen način, kot pa samo z alkoholom. Da je tudi šport neke vrste zabava, pri katerem tudi naredimo nekaj za sebe, da se sprostimo. Malce drugače poveljimo. To, to, to je naš glavni cilj. Samo duše ponoviva te pomembne datume, začnete torej 15.4. Mm -hmm. 15. pred Štukom, znano je pohodom na Krvarijo. Potem bo... Sledi potem 7. maja, to bo brezplačna malica pred Štukom, ter na to 8. maja bo pa pohod na Poharek, ki bo pa tudi še znanega več v naslednjih dneh. Točna ura. Točna ura pa še ni znana. Bo. Torej, naj spremljajo spletno stran, pa ja. tudi aktivnosti na vašem Facebook profilu, pa na Instagramu. Tako. Ja, v redu. Želim vam seveda, da um, lepo in pa čim večjem številu obeležite vse te tri dogodke v okviru uh -huh. aktivne študentske pomlade, da ste študente in študentke čim bolj aktivni in pa ozaveščanje o zdravem načinu življenja. Hvala, Hvala za gostovanje. Tako drage gledalke, cenjeni gledalci, mi se pa v nadaljevanju selimo na teren, namreč na Štuko je danes pod okriljem študentske organizacije Univerza v Mariboru potekala že tradicionalna krvodajalska akcija, no tudi naša ekipa je bila tam in poizvedela kako je bilo danes. Poglejmo. Lepo pozdravljeni smo v dvorani Štuka, kjer pravkar poteka krvodajalska akcija, ki je namenjena predvsem študentom in z mano je Mojjca, vodja te krvodajalske akcije. Mojjca, lepo pozdravljena. Aha. Kdaj se je pravzaprav ta študentska krvodajalska akcija? Časti in pol litra krvi eh, začela. Uh -huh. Študijanska krovodajalska akcija se je začela že 20 let nazaj, e, nismo samo mi, pobudniki, tudi krovna organizacija Šoš je v bistvu e, glavna, in potekajo e, akcije v Ljubljani, tudi v Koperu e, in po Sloveniji, drugače pa časti in pol litra s sloganom, smo pa začeli leta 2008. Odkud uh -huh. in e, zakaj je pravzaprav ta ideja? Študente pomagajo uh, univerzitetnemu kliničnemu centru v Mariboru z darovanjem krvi. Ja, želimo spodbuditi čim več študentov, da darujejo uh, ta nek čud za sočloveka, empatija. Uh, na koncu, tudi mi ne, nikoli ne. Pač verjetno bomo tudi mogoče kdaj mi potrebovali kri. Uh, tako da, ja, to je to. Mhm. In uh, kako torej motivirate študente, da se v čim večjem številu udeležijo te krvavodenske akcije? Promocije potekajo po vseh fakultetah Univerze v Mariupolu. Uh, naši sodelavci so tam uh, delili letake, ozaveščajo um, ljudi o sami akciji um, in ponudijo te osnovne informacije. Nudimo tudi prevoze izpred vseh fakultet do mesta odzema, kjer kri, torej danes, štuk, jutri, v Kaci. No in tu v bistvu krvodajaljska akcija to gre za uh, neko vrsto humanitarnosti. Pa me zanima, kako pa sicer čez leto vzdržujete ta čud za humanitarnost med študenti, verjetno krvodajalska akcija, čast in pol litre krvi ni edina zadeva. Ne, v okviru oddelka za socialna in zdravstvena vprašanja študentov šov imamo vrsto projektov, med tem je tudi študentska delovna brigada, ki poteka poleti v desetih dneh, potem razni pohodi na Kalvarijo v okviru zdravstva. Zdravega, tedna zdravega zdravja, um, pohodi na Kalvarju, na pohode, um, tako da, ja, da ima veliko projektov. Se pravi, skrbite za to, da se študenti družijo in da nekako uh, ponotranijo ta čut, da je potrebno vso človeko pomagati in nekako razviti empatijo do sočloveka. Tako je. Uh, in študenti, ki tukaj pridejo darovati kri, imajo kakšne bonitete. Ja, vsak prejme opravičilo, če koliko je treba, potem nudimo darilce, promocijsko in paniki, darila iz strani UKC, torej magneziji, sladje. Malica, tudi vsak dobi, seveda. Aha. Je tisto tradicionalno malica. Se pravi krvavica? Uh, v torek na UKC je bolj konkretno vrok, tukaj danes pa imamo semiče. <laughs> uh, in. Um Pobeležite študente, ki se tukaj prvič uh, udeležijo darovanja krvi, se potem tudi vračajo uh, na te krvavodanske akcije? Ja, večina se jih vrača, pač je to, jim je to pomembno. Prvič, ko začneš prvič darovati, eh, eh, potem je vse lažje. Na začetku ne veš, kaj te čaka ali bi šlo, ali ne bi malo. Eh, nisi povsem prepričan, potem pa je vse lažje. Se mi se zdi, da jih zelo se priha, vrača nazaj. Ja. Tudi od starih, bivših sodelavcev eh, z veseljem raje. Če sem pride, kot pa nek uh, zdravstveni dom. Se pravi, če vas prav razumem, tudi uh, študenti, ki nimajo več statusa študenta, se še vrnejo vsem na Štok in tukaj derujejo krvi. Ja, tako je. Uhum. In uh, kako poteka ta današnja, oziroma še bo potekala ta današnja krvodeljarska akcija in tudi jutri, mislim, da. Ja, Aha, ja, danes poteka tukaj na Štuku od 9 do 14, jutri pa bo potekala, v torek 9. aprila pa bo potekala od 8 do 14 na Centru za transfuzijsko medicino v KCMR-u. In tudi tam so študenti prisrčno vabljeni. Je, prevoz bomo nudili vseh, iz vseh fakultet. Imate morda podatek, koliko študentov v vseh teh 20 letih, že tukaj na Štuku, oziroma v okviru študentske organizacije Univerze v Mariboru, je darovalo kri? Ja, okrog 3,500 tukaj v Mariboru. Ja. Se pravi, kar je zavidljiva številka. Velika številka, lepa. Ja. Kakšni so pravzaprav plani za prihodnost? Vemo, da kri bomo zmeraj potrebovali. Tudi ta humanitarna nota in čud za sočloveka je zelo pomemben. Torej, kako boste nadaljevali za to akcijo? Ja, podobno kot zdaj, ko pač, akcije potekajo dvakrat letno v Spromladanskem in Jesenem terminu, še vedno se bomo trudili dalje, da bomo širili novico, spodbujali ljudi, torej spodbujali čud za solidarnost, za empatijo. In na koncu še to, kako pa si ti uh, gledate na, na študente, ali imajo že v osnovi veliko čuti za, za sočloveka, ali jih je sistem že preveč ukalupil in so predvsej individualno naravnani. Ja, za večino, ja, težko to zdaj je zdaj vprašanje. Mislim, da jih je večino kar individualno naravnanih, ampak. Zdi, ko prideš v nek drug prostor, torej fakulteta, menjava okolja, takrat se, ta se nekako izoblikuješ kot človek. Zdi, če imaš tudi v redu ljudi okrog sebe, je vse lažje. Tudi sama sem darovala kriz s prijatelji, tri leta nazaj pa tukaj v Šuku, tako da je bilo dosti lažje, no, se mi zdi. Se pravi, tudi takšne akcije, kot je današnja darovanja krvi, nekako razbijajo to individualno razmišljanje. Ja, definitivno je. Najlepša hvala. hvala. Nemško podjetje Collar je strojni fakulteti Univerze v Mariboru podarilo že tretjo generacijo merilnega laserskega sistema Collar Smile 420 za merjenje in prednastavljanje orodij. No več o tem laserskem sistemu in seveda o merilnikih pa smo poizvedeli na terenu. Poglejmo. Z to napravo se fakulteta vključuje v najnovejše tehnološke raziskave z področja odrezovanja in postopkov obdelave, saj industrija 4. nič pomeni digitalizacijo procesov in uvajanje inteligentnih omrežij, ki bodo prinesla temeljne spremembe v podjetjih. To pomeni, da smo usmerjeni v smeri digitalizacije, trenda industrije 4. in da študenti praktično razmišljajo drugače kot so pred leti, ker ta. ta Trend digitalizacije je zajel vse področje in seveda mi v proizvodnih tehnologijah tukaj smo vodilni in tudi prisiljeni, da veliko delamo. Moram reči, da veliko slovenskih podjetij zelo uspešno dela na tem področju. Sicer pa Strojna fakulteta s podjetjem Coder sodeluje že vrsto let. Ja, to je dolga zgodba. Mi s gospodom Hojmerjem smo se srečali že tam na začetku. 90-ih let, že malo prej, v stari državi. Bili smo vsi mlajši in smo iskali določene možnosti, kako sodelujemo z najnovejšimi stvarmi. In potem je prišlo do tega, da je podjetje Soler bilo eden od vodilnih proizvodov že takrat na področju nastavljanja in merjenja orodij, in to idejo smo realizirali. Pripeljali smo prvo generacijo strojev, mirnih in zdaj že to tretja generacija, tako da je to sodelovanje že kar dolgo. Podjetje Solar bo tako ponovno prevzelo v celoti obvezeno pokrivanje stroškov vzdrževanja in obnove programske opreme. Jaz moram reči, da smo peljali nekaj vrste ta nemški standard, to so bile moje izkušnje iz mojega študija v Nemčiji da so podjetja dajala univerzam nam na inštitutu na razpolago stroje in naprave, ker so se na njih usposabljali študenti, ki so šli poznajo podjetja in so seveda imeli vse informacije, kako Nekaj deluje, kaj potrebujejo. Z novim merilnim sistemom bodo sodelovali pri preobrazbi podjetij in njihovih procesov z ustrezno usposobljenimi diplomanti, ki so tako že pripravljeni za vstop v gospodarstvo. To vrstno sodelovanje zagotovo zelo uh, pozdravljam. Uh, Namreč univerza, ob uh, svojo osnovno dejavnost, ki je izobraževanje in temeljno raziskovanje, uh, še posebej univerza v Mariboru, skrbi tudi za prenos znanja v okolje, uh, kjer. Pa na drugi strani eh, smo vesel, zelo veseli, kadar pride tudi do prenosa znanja iz okolja na univerzo. In to zagotovo oboje stran se bogati, kajti z njihovim potencialom, ki ga univerza ima, lahko v tem na osnovi to vrstnega sodelovanja bistveno več tudi da svojo okolje. Tako da to je zagotovo en primer izjemno dobre prakse, ki traja že nekaj desetletij in želimo vsi, da bi to vrstnih eh, sodelovanj bilo. Še bistveno več, tudi z ne nazadnje slovenskimi podjetji, hkrati s tem pa razumemo, da vkolikor zakonodaja tega posebej ne stimulira, je zelo težko zagotoviti neke večje interese po tovrstni dejavnosti. Bistveno pri sodelovanju je tudi dejstvo, da je fakulteta neenihno iskala in tudi našla nove skupne tehnične ter programske rešitve, ki so podjetju v celoti služile pri razvoju posameznih novih komponent merilnega sistema. Na Univerzi v Mariboru pa so minuli petek podpisali pomembno pogodbo, namreč pogodbo o utiranju prvega slovenskega nanosatelita. Gre za satelit 30, ki je plod slovenskega znanja in so ga v celote razvile na fakultete za elektrotehniko, računalništvo in informatiko Univerze v Mariboru. No, poglejmo več v prispevku. Pogodba zajema utiranje satelitov v njegovo sončno in sinhrono orbito na višini 500 km kot tovor na splošno namenski in cenovno učinkoviti raketi Vega C podjetja Ariane Space. Gre za velik premik na gospodarskem področju, zato je bil ob podpisu pogodbe prisoten tudi ministr za gospodarski razvoj in tehnologijo. To je odlična priložnost za to, da se v teh vesoljskih programih uveljavijo tudi naša tehnološko visoko napredna podjetja. Znano je, da so taka podjetja podjetja z višjo dodano vrednostjo in vesel sem, da smo omogočili slovenskemu gospodarstvu, da vzame svoj delež v razvoju. Vesolskih tehnologij. Na univerzi so pogodbo podpisali s podjetjem SAPLS, ki nastopa v vlogi podizvajalca Ariane Space za utiranje nanosatelitov v sklopu Small Spacecraft Mission Service - programa Evropske vesoljske agencije. Namen vseh vključenih evropskih partnerjev je natančno obravnavanje obetavnega mikrosatelitnega trga z novim konceptom za vožnjo v vesolje v lahki evropski nosilni raketi Vega. Satelit, ki je plod znanja Univerze v Mariboru, bo tako kmalo poletel v vesolje. Uh, Arjenes pas je posradil poslednji datum, tri mesece pred začetkom, ampak lahko že rečemo, da bo to konec avgusta. Utiranje prvega slovenskega nanosatelita Triasat bo pomemben dogodek tako za univerzo v Mariboru, samo regijo, kot tudi za celotno Slovenijo, saj daje mednarodno odmevnost. Projekti za univerze zagotovo več uh, stranske učinke. Prvič to, da je potrditev dobrega dela univerze to, da dejansko je to odraz pravzaprav dejavnosti, ki celostno pokrivajo univerzo od izobraževanja, temeljnega raziskovanja in potem prenosa znanja v industrijo, tako da to je na eni strani potrditev, Naše pravilnega in kvalitetnega dela. Na drugi strani pa seveda pomeni ogromen razvojni potencial, predvsem za podjetja, ki so dejansko zarastla iz nič v tem okolju in so v bistvu dosegla neko svetovno konkurenčnost. Hkrati pa priložnost, da preko to vrstnega sodelovanja se podjetji univerza krepi svoje temeljne znanja. Nudi študentom in študentkam kvalitetna znanja, ter seveda direktne zaposlitevne možnosti v sodelovanju z podjetji, ki se na tem področju razvijajo. Sodelovanje Univerze v Mariboru in Evropske vesoljske agencije sega nekoliko v preteklost, ko so v laboratoriju Mariborske univerze leta 2002 razvili enega izmed treh prvih modelov letečih kvadrokopteljev na svetu. Čeprav so nas pisali takrat v Financial Times, kot, kot ena taka vizija, mi smo takrat že to vozili z temi najglavnimi očali in podobno. Ne? Ampak to ni doseglo nekega razmaha. No, v tistem času je potem nas obiskala Evropska vesoljska agencija, ki je rekla: Če znamo leteti to, znamo delati tudi satelite in pač tak smo začeli delati satelite. Sam satelit sicer poganja procesor PicoSky, ki je plod slovenskega znanja. Procesor je namenjen letalski, vojaški in vesoljski industriji. Podjetje je že upleteno v evropsko vojaško obrambno industrijo, saj je Evropa ustanovila Evropsko obrambno agencijo, kar nakazuje velik potencial za projekt 3D in njemu podobne. Cel ta segment pa kaže na zelo veliko zanimanje in ogromen potencial, so še prepričani na univerzi. To je bilo za danes vse. Vidimo se znova prihodnje ponedeljke, torej oddaji v Sveto odraslih ob 17.30. Do takrat bodite lepo in lep teden še naprej. Srečno.